V nadaljevanju bomo povezali naš modul ESP32 z tipko. Takole modul je tule vstavljen v dve ploščici za prototipiranje. Pravi, tole je naša prva ploščica in tule je naša druga ploščica. Takole. Na to bomo med pin z ozemljitvijo, se pravi, to je tule drugi pin oziroma nožica spodne strani, se pravi, ta je označena za GND. GND. Se pravi, ta pin oziroma nožico GND, ki je povezana z vsemi luknicami v tej vrstici do razdelka. Se pravi, tule recimo izberem ustrezno luknico v vrstici GND in jo preko 10 kiloohmskega upornika povežem z vrstico, v kateri je pin 18. Pravi, tule imamo pin 18 in tule takole izvedem povezavo preko 10 kiloohmskega upornika. Takole. Na to pa tule pripeljem 3,3 volte, se pravi, to je zadnja nožica tule na desni strani. Pravi, to je tale zadnja nožica. In s pomočjo žičke povežem ustrezno vrstico z ustrezno vrstico na drugi ploščici oziroma tretji ploščici za prototipiranje, recimo zadevo povežem na tole luknico. Takole, na to pa recimo uporabim belo žico in na drugem delu tipke vzamem povezavo in jo tule pripeljem na vrstico pina D18. Se pravi, tule, če pogledamo tole tipko, je njena vezava takšna, le se pravi, to je stikalo. To je naše stikalo. Če bi torej narisali schemo, bi imeli takšen izgled, se pravi, tule je naš modul, tule imamo pin, se pravi, GND, potem pin 3,3 volte, se pravi, tule je plus, na to pa imamo tule pin D18 in tule imamo prevezavo iz pina D18 na ozemljitev oziroma ground preko upornika 10. Na to pa imamo tule našo tipko, na katero pripeljemo pozitiven potencial oziroma pozitivno napetost. Ko tipko sklenemo, bo na pinu 18 plus 3,3 volte oziroma logična enica. Takole, tu imamo torej
izgled vezave, ter hkrati tule na desni električno schemo, pa jo označimo z zeleno. Tole je naša električna schema in tule vidimo, da za upornikom 10 kiloohmov na negativni potencial potegnemo pin D18, to nam omogoči stabilnost oziroma ustvari stabilnost vhodne nožice, nato pa ob pritisku na tipko sklenemo tokokrog in tule ob sklenjenem tokokrogu privedemo pozitivni potencial na pin 18.